Pozdravljeni. Zadnja domača naloga je bila iz alfe, stran 57, pa bomo dva primera iz te domače naloge naredili. Naredili bomo dva, ki sta si malček različna. Takole, ne. In sicer 206a bomo. Kosinus alfa je minus 3/5, potrebno je natančno izračunati sinus alfa. Zdaj, najprej potrebujemo formulo, ki povezuje sinus in kosinus. To je tale, ne. Sinus na kvadrat alfa plus kosinus na kvadrat alfa je 1. V našem primeru kosinus imamo, zato bomo izrazili sinus. Sinus na kvadrat ostane na tej strani, kosinus prestavimo na drugo. Se pravi minus kosinus na kvadrat alfa. Zdaj vstavimo, kar poznamo. Sinus na kvadrat alfa je 1 minus, se pravi minus 3/5 na kvadrat. Sinus na kvadrat alfa je 1 minus, tole kvadriramo, minus na kvadrat se izniči, pa dobimo 9/5. Sinus na kvadrat alfa je potem, pardon, tule je 25, ne. Ja. 25/25 minus 9/25 in dobimo sinus na kvadrat alfa je 16/25. Da dobimo samo sinus, moramo koreniti. Ampak kadar korenimo enačbo na obeh straneh, dobimo dve rešitvi, ne. Koren 16/25. Pa še poglejmo, kakšna je zdaj. To je plus minus 4/5. Zdaj se moramo pa odločiti, kateri je zdaj pravi, ne. Ali plus ali minus. To nam pa pove drugi podatek. Tukaj piše sinus alfa mora biti večji od 0. Če je večji od 0, potem je pozitiven. In zato je tudi tukaj rezultat, da je sinus alfa 4/5, ne, plus 4/5. Okej, to je takrat, kadar že imamo kar podano, kakšen je. Ali je pozitiven, to pomeni pozitiven, če je pozitiven, potem je večji od 0, če bi bil pa manjši od 0, se pravi, da bi tako bilo, sinus je manjši od 0, potem je pa minus. Če je večji od 0, je plus, če je manjši od 0, je minus. Dobro, pa rešimo še zdaj tegale. Sinus alfa je minus 1/3. Alfa med 180 pa 270 stopinjami. Treba je izračunati kosinus alfa. Spet, potrebujemo formulo, ki povezuje sinus pa kosinus. To je sinus na kvadrat alfa plus kosinus na kvadrat alfa je 1. Zdaj v tem primeru nas zanima kosinus, zato bomo iz te formule izrazili kosinus. Kosinus na kvadrat alfa je 1 minus sinus na kvadrat alfa. Kosinus na kvadrat alfa je 1 minus, namesto sinusa vstavimo noter pa minus 1/3 na kvadrat. Kosinus na kvadrat alfa je zdaj 1 minus 1/9. Kosinus na kvadrat alfa je 9/9 minus 1/9 in dobimo, da je kosinus na kvadrat alfa enako 8/9. Da dobimo samo kosinus, korenimo na obeh straneh enačbe. Ampak ko korenimo, dobimo dve rešitve. Se pravi, to bo plus minus koren 8/9. Če daste tole v tisti vaš super kalkulator, vam bo vrnilo malo drugačen rezultat še zaenkrat. Mi pa zdaj 8 se ne da koreniti, zato pustimo koren 8. 9 se pa da, je pa 3. In še vedno imamo dilemo, ali je plus ali je minus. Zdaj pa poglejmo, kako bi pa zdaj tole se odločili, ali je plus ali je minus. Zdaj pa nimamo podatka kar direktno, ali je plus ali je minus, ampak želimo vedeti, kako se kosinus obnaša med 180 pa 270 stopinjami. To, če se spomnite, smo imeli tisto tabelo, in sicer takole. Zdaj pa kosinus rabimo vedeti. Kosinus se obnaša kot x os, se pravi pozitivna je na desni strani, negativna na levi strani, a ne.
A se spomnite mogoče, kako grejo pa koti še? Ja, koti grejo pa tole, ne. Tu se začne, tu je 0 stopinj, tu je 90 stopinj, tu je 180 stopinj, tu je 270 stopinj in tu je 360 stopinj, ko sklenemo krog. Kakšen je naš kot? Naš kot je med 180 in 270 stopinjami. Se pravi, med 180 in 270 stopinjami je minus. Zato je tudi tule rešitev minus. No, da pa malo polepšamo rešitev, bomo pa zdaj napisali kosinus alfa je minus, tako kot smo dobili, in še tole bomo delno korenili. To pomeni, da bomo napisali, to je 4 krat 2 s korenom koren 4 krat 2 vlomljeno s 3. Štirko lahko korenimo, zato dobimo 2 koren 2 vlomljeno s 3. In vaši kalkulatorji, tisti, ko malo bolj pametno računajo, so vam tole, ne, ponudili za rešitev in to je prava rešitev. Na testu bom jaz priznala tudi to rešitev, čeprav je tale malo bolj elegantna in strmimo k njej, ne, da smo se pravi, da smo do konca delno korenili. Tako. To je bila domača naloga, tista dva primera sta pa zelo podobna, in jih ne bi zdaj reševali. In gremo naprej z novjo. To so pa adicijski izreki. Adicijski izreki. Adicija pomeni seštevanje. Ali pa tudi, no, kaj je odštevanje, v bistvu prištevanje nasprotne vrednosti, se pravi, da tudi neke vrste odštevanje pomenijo, ne. Se pravi, adicijski izreki pomenijo, da nas bo zanimalo nekaj s seštevanjem pa odštevanjem. Zdaj tule na levi strani so napisani, na maturi so napisani in ponavadi se dogovorimo, da so tudi na testu napisani. Zdaj tako vprašanje, kako s testi sploh bo. Vsekakor bomo nekako preverili vaše znanje, tako da upam, da pridno sproti delate. No, zdaj, adicijski izreki so nekako zato bili izumljeni, ker kalkulator še ni znal marsičesa izračunati, a ne, mi pa pač si jih bomo zraven pogledali. Zdaj, kaj drugega kot to, da jih napišemo, niti ne moremo, potem se jih bomo pa naučili uporabljati, a ne. Izpeljava je, no, je kar luštna, pa mislim, da ni smiselna, glede na to, da jo ne rabite znati, a ne. Jih bom pa jaz zdaj vseeno napisala, zakaj, da gremo malo skozi njih, a ne. Se pravi, prvi adicijski izrek je za seštevanje pri sinusu. Sinus, imamo kota, ki jih seštejemo, alfa plus beta je. In sinus pravimo, da je tako zmešan. Najprej ima sinus alfa krat kosinus beta, potem se pa to zameša in dobimo kosinus alfa krat sinus beta. Ne, koti so se tukaj je sinus kosinus in kota alfa beta, tu sta se pa ravno obrnili, ne, kosinus alfa krat sinus beta. In kar se tiče minusa, ni popolnoma nič drugače, samo če je tule minus, je tudi tule minus. Zdaj pa še kosinus. Kosinus alfa plus beta je, ja, kosinus alfa. Kosinus je pa bolj, kako bi rekla, organiziran. Ima pa najprej kosinuse, vse s kosinusi, se pravi kosinus alfa krat kosinus beta, potem pa minus, no, to je presenečenje, sinus alfa krat še sinus beta, ne. Kaj pa je zdaj z minusom? Minus pa v bistvu vse samo obrne, a ne, tako da včasih nekateri pišejo tudi takole formule, samo v eni vrstici. No, in na primer, kje zdaj to uporabljamo? Če potrebujemo natančno vrednost sinus 105. Zdaj, ta kot ni v tisti tabeli noter, a ne. Zakaj ne? Zato, ker ga niso dali, ne, od 0 do 90 so pač. Zdaj 105, 105 pa nimamo v tabeli in zato je treba to razbiti. Razbiti je treba pa na take kote, kjer vemo, kakšne so vrednosti. Oziroma, da so vrednosti iz tiste tabele, a ne, ven. Recimo, na katera dva kota bi zdaj razbili 105, da bi dobili dva kota, ki sta v tabeli.
No, jaz že vem, a ne, recimo 60 stopinj plus 45. In gotovo ste si tudi vi tako rekli. Zdaj pa kako to izračunati? V bistvu imamo zdaj dva kota. Tale nam bo igral v formuli alfa, tale pa beto. Po kateri formuli bomo šli? Šli bomo tisti, kjer piše sinus alfa plus beta. No, pa dajmo zdaj to vstaviti. Se pravi, sinus smo rekli, je ta zmešan. Gremo sinus alfa krat kosinus beta bo, potem pa isti znak, kot je pri sinusu, sinus beta krat kosinus alfa. In kaj dobimo? Ja, dobimo zdaj sinus 60 stopinj krat kosinus 45 stopinj plus sinus 45 stopinj krat kosinus 60 stopinj. Zdaj pa to seveda iz tabele preberemo ali pa znamo na pamet. Koren 3 polovice krat koren 2 polovice plus sinus 45 je koren 2 polovice krat kosinus 60 je 1 polovica. Tole zmnožimo med sabo, to je koren 6 ulovljeno s 4 plus koren 2 ulovljeno s 4. Kaj bi potem bil rezultat? Ja, še na skupni imenovalec lahko damo, se pravi koren 6 plus koren 2 je 4. In to je potem rezultat. Smo se kar razpisali, ne, za en sinus 105. Odlično. Adicijski izreki niso težki, samo vedeti morate, kakšen je, pa katerega uporabiti v dani situaciji. Drugače pa mislim, da ne bi smeli biti taki, a ne? Tako, zdaj še imamo pa tule enih par nalog. Dve bomo naredili iz recimo tega, pa dve iz naslednje, pa eno iz naslednje. Takole, dajmo na novo stran. Najprej bomo kosinus x plus 45 stopinj. Zdaj, po formuli, če bi pogledali, kaj moramo narediti. Najprej moramo tole zapisati po adicijskem izreku, katerega bomo vzeli. Tam, kjer je kosinus, pa kjer je vsota. Se pravi, kosinus je tak, da sta si enaka, se pravi kosinus alfa krat kosinus beta. Potem pa, če je plus, je to minus, pa sinus alfa krat sinus beta. Naš alfa bo zdaj x, naša beta pa 45. Se pravi, imamo zdaj kosinus x krat kosinus 45 stopinj minus sinus x krat sinus 45 stopinj. In zdaj preprosto izračunamo še tole, a ne. Kosinus x krat, to je iz tabele, koren 2 polovice minus sinus x krat koren 2 polovice. In to je to. To je rešitev. Odpravili smo tale oklepaj, a ne. In dajmo še zdaj za sinus. Sinus x minus 60 stopinj. Katero formulo vzamemo? Vzamemo formulo za sinus z minusom. Se pravi, sinus je zmešan. Imamo sinus alfa krat kosinus beta, ker je minus, je to tudi minus, in pa sinus beta krat kosinus alfa. Pa vstavimo. Sinus alfa je sinus x kosinus 60 stopinj minus sinus 60 stopinj krat kosinus x. Bo v redu? Mislim, da bo. Tako. Zdaj pa sinus x nič ne moramo. Kosinus 60 je 1 polovica minus sinus 60 je koren 3 polovice krat kosinus x. Evo ga, takole, rešeno. Tako, zdaj pa še ena. Zdaj, takšne naloge so pa bile znane, da so bile v testu.
Tako da to so tiste, ki so take klasične v testu, pa še mogoče kakšen graf, ne, tisti nas pa še čaka, graf sinusa nas pa še čaka. In je super zadeva, boste videli. Tako, se pravi, treba je natančno izračunati kosinus x plus y, če veš, da je sinus y ena polovica, kosinus y pa ena četrtina. Bom jaz izpisala vse podatke. Kaj zdaj vemo, ne? Vemo, da je sinus y enako ena polovica. Vemo, da je kosinus y enako ena četrtina. In kaj še velja? Nič je manjše ali enako y je manjše ali enako 90 stopinj. In pa 90 stopinj je manjše ali enako x je manjše ali enako 180 stopinj. To so podatki. Moramo pa natančno izračunati kosinus x plus y, koliko je. Zdaj, najlažje bi bilo, da bi kar tole, ne, rekli to, koliko je to, kosinus x plus kosinus y, pa bi bili končani. Ja, ne gre tako lahko, ne. Ampak za vsak problem se najde tudi rešitev, ne. Pravijo, da je zato matematika tako lepa. Seveda je. Tako, zdaj, glede na to, da smo pri adicijskih izrekih, a ne, bomo uporabili formulo za adicijski izrek. Kosinus x plus y. Kosinus je tisto, ko je bolj resen in ima najprej kosinus x krat kosinus y, potem pa minus sinus x sinus y. In zdaj poglejmo v podatke, kaj pa imamo, ne. Imamo sinus y. Tole imamo. Imamo kosinus y. Tule se opravičujem, tole bo v moji v nalogi napaka. Takole bomo rekli, tole bo kosinus čisto popolnoma zmešano bo tole prišlo, ne. Ne more biti, ne moreta biti ista kota, mislim, da tu ena napaka. Mislim, da bo tule kosinus x. Ampak zdaj samo razmislimo malo. Če bojo štimali tele vrednosti in naj bo minus ena četrtina. To si pa opravite, se opravičujem. Tole naj bo kosinus x pa minus ena četrtina, ne, pa bomo rešili to nalogo. Da bo kolikor toliko realno, ne. Pa še enkrat poglejmo. Imamo zdaj sinus y pokljukamo, to je v redu. In pa kosinus x imamo zdaj po ta novem, ne. In tudi tole imamo. Kaj bomo zdaj rabili najti? Rabili bomo najti sinus x pa kosinus y. Zdaj pa, ali obstaja kaka formula, ki povezuje recimo kosinus x s sinus x? Pa seveda. In sicer tale. Sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x je ena. Zdaj iščemo sinus x, zato damo kosinus na drugo stran. Se pravi, sinus na kvadrat x je ena minus kosinus na kvadrat x. Sinus na kvadrat x je ena minus, namesto kosinusa x-a pa vstavimo minus ena četrtina na kvadrat. Sinus na kvadrat x je ena minus, zdaj pa to kvadriramo, je to ena šestnajstina. Sinus na kvadrat x je 16 šestnajstin minus ena šestnajstina. Moramo vse koreniti, ne. Sinus x je potem plus minus, dobimo dve rešitvi, koren iz 15 šestnajstin. Takole. Zdaj pa se moramo odločiti, kateri kot je to. Sinus x. Sinus smo rekli, da je plus plus tule pa minus minus tule. Kaj pa je zdaj z x-om? X je med 90 do 180 stopinjami. Tu je nič, tu je 90, tu je 180 stopinj, se pravi med 90 in 180 stopinjami je plus. In imamo, da je sinus x enako koren 15
polomljeno z 4, ne, ker koren 16 je 4. Tako, in zdaj imamo sinus x. To smo izračunali. Ker je tule hudo pomanjkanje prostora, bom jaz zdaj tole napisala tule, ne. Pomnimo, tovariši. Sinus x je koren 15 četrtin. Tele stvari bom pa zbrisala. Če kdo ni uspel prepisati, si naj da pavzo, ne. Pa lahko se mi da na počasen posnetek pa tako. Bo počasen posnetek. Okej. Se opravičujem, ampak že 4 ure snemam tele video vsebine, tako da mislim, da bo kar konec že z mano. Okej, zdaj še rabimo pa še kosinus y. Se pravi, rabimo povezavo med sinus y pa kosinus y. In res. Sinus na kvadrat y plus kosinus na kvadrat y je 1. To je ta naša klasična povezava, ki jo bomo vedno uporabljala, ne. Kosinus y je zdaj kosinus na kvadrat y je 1 minus sinus na kvadrat y in zdaj bomo sinus y nastavili. Se pravi, kosinus na kvadrat y je 1 minus oklepaj 1 polovica na kvadrat. Kosinus na kvadrat y je 1 minus 1 četrtina. Kosinus na kvadrat y je 4 četrtine minus 1 četrtina, kar je skupaj 3 četrtine. Moramo dati pod koren in dobimo, da je kosinus y enako. Če damo pod koren, dobimo dve možnosti, plus minus, in sicer koren 3 četrtine. Zdaj pa rabimo razmisliti za kosinus. Kosinus y. Kosinus je pa po x-u, ne, se pravi, tam, kjer je x pozitiven, je ta pozitiven, pa tam, kjer je x negativen, je ta negativen. In kje pa je y? Od 0 do 90 stopinj. Tu vmes. Se pravi, da je to pozitivno. Naš kosinus y, bom zdaj tu napisala, je koren 3 polovice. Zato, ker je koren 4 2. Dobro. Pozor, spet brišem tole. Takole. In nismo še konec. Tole. Zdaj nadaljujemo od tule. Z upoštevanjem vseh teh podatkov. Kosinus x je koliko? Tule imamo. Sem že skoraj pozabila, da smo ga predelali. Minus 1 četrtina. Krat kosinus y. Koren 3 polovice. Minus sinus x. Koren 15 četrtin krat sinus y 1 polovica. In bližamo se zaključku. To je zdaj minus koren 3 osmine minus koren 15 osmin. Se pravi, vse skupaj je zdaj minus koren 3 minus koren 15 osmin. In tole, verjeli ali ne, je zaključek te naloge. Prav tako pa v bistvu zaključek tegale videa. Tule bom dala nazaj. Še na tele naloge. Dve od tele smo rešili, ne. Tole pa tole smo rešili, pa tole. Lahko poskusite mogoče tole za domačo nalogo. Pa ne vem, tele dve. Imate pa tudi v Alfi. Alfi tega polno, samo malo najdem. Je pa v Alfi na strani 60, se pravi stran 59, 60 in 61 je nalog. Pa še na 62 in na 63 stran je nalog, da se vam zmeša.
To pa, če želite, lahko kaj pogledate, kako dodatno delo, ker vem, da pogrešate matematiko in zdaj to je samo kanček minuta, ne enih 20 minut. Video vsebin, pol pa vam zmanjka tematike, se pravi, če vam zmanjka, poglejte v Alfo in to vam bo gotovo popestrilo dan, tako kot ga je meni. Dobro je, lepo bodite, se vidimo naslednjič.